se bo ta razvil, potem lahko počasi začne odstranjevati. Ampak kako odstranjevati? Nikoli več, ker mi vinogradniki smo esteti in režemo tukaj običajno. In ko tako veliko rano narediš, je dorno mesto za gljive, tega se več ne dela. Praviloma je, da se več ne dela rane kot 10 metrov po primeru. Zamazati ali pa pustiti toliko više in potem, kaj je pa najboljše, odrezati to naslednje leto, ko ta glava se ne sveta. Ko pa odrežeš tinkrat na sveta, potem pa več ne prije do dornega mesta gljive, ker gljive deluje samo na mokro. Veste, kaj ne bo hudo? Če dali me rezati ali pa za žagico, to spusti. Znoriš. Ureznik, da bi, gledajte, če bi takšne stvari lahko vse oplel, ali pa tole, pogledajte. Največji problem je, ker ni nadaljevanje. Porezano je bilo v redu. Poglejte, kako je bilo zvezan. En bi moral biti zvezan dol, en pa zgor, ne? Ampak je zvezan vse na kupu in je prišel do izredne gneče. Zato mora biti za pravi mrezač, mora biti tudi pravi vezač in potem pravi plevač. Moraš upleti. Takšne šibice, kot to, bi mora odstraniti, da ne bi do gneče prišlo. Poglejte, ko zdaj tu kažem. Pa tole, čisto drugačna stvar bi bila, pa še tega v stran. Pa bi... Ja, čisto drugače bi bilo na njim. Pa bi bilo tole zračno. Predel, kar je bilo nič manj. Res bi bilo manj grozdja, ampak tisto grozdje bi bilo pa tako, ker grozdje ima sposobnost do 200% se povečati. Ki imaš... Ni pomojno potem, da točno bade, da ga vržemo pred dežjem ali pa da je to dež, ampak toliko močne vlage je vedno, da bo to gnojilo potem delovalo. In še druga lasnost, ne? Zdaj, kaj pa slaba lasnost tega, da danes se samo hvalili? Slaba lasnost pa je, da je pač malo zahtevnejše skladišče. Je to gnojilo, ne sme dalj časa biti izpostavljeno nekje v neki travi ali pa vlagi, kjer je pač enostavno tudi tiste vrečke, kakrkoli mikrolupnice so, dokaj vlage pride.